govorimo o sistemu mtih enačb z n-timi neznankami. In tukaj imamo zdaj v mislih vse možnosti. V resnici si lahko predstavljamo, da rešujemo sistem 15 enačb z 27 neznankami. Torej, ta metoda, ki se jo tu učimo, dejansko dopušča, da rešimo katerikoli sistem, ne glede na to, koliko neznank ima in ne glede na to, koliko enačb ima. Dobro, se pravi, poglejmo najprej obliko sistema. Se pravi, sistem linearnih enačb ima obliko, kot je zapisano tu, se pravi, tukaj imamo a1n krat x1 plus a1n2 krat x2 plus a1n krat xn je enako b1, to je prva enačba. Druga enačba a2n x1 plus a2n2 x2 plus a2n xn je enako b2 in potem zadnja enačba je mta enačba. am1 x1 plus am2 x2 plus amn xn je enako bm. Tako zapišemo sistem enačb in v tem sistemu je pomembno, da vemo, kaj je podano in kaj je neznanka. No, v tem sistemu so neznanke x1, x2 do xn, tukaj jih vidimo, ne, se pravi v vsaki enačbi nastopajo te neznanke. No, poleg teh neznank pa imamo še tu tale števila a i j, ne, a1, a1,2, se pravi to imenujemo koeficienti tega sistema in to so neka realna števila, ki so podana. Se pravi, ko imate vi sistem, nek sistem zapisan oziroma ko je nek sistem podan, pri takšnem sistemu bojo to, kar imamo tukaj v splošnem zapisano kot koeficiente a i j, to bojo neka konkretna realna števila in bomo tudi zdaj kmalu prišli do primera, kjer bomo na primeru pokazali, kako nek tak sistem lahko zgleda. Prav tako imamo v sistemu na desni strani imamo ponovno števila b1, b2 do bm, to so tudi neka števila, ki so podana in te vrednosti torej poznamo. Dobro, tako da x1 do xn so neznanke sistema a i j so koeficienti sistema in ti a i j so poznani. Zdaj pa, kaj pa je to rešitev sistema? Rešitev sistema, se pravi, mi iščemo vrednosti teh neznank. Ne? Se pravi, mi hočemo določiti vsaki neznanki, hočemo določiti določeno vrednost in sicer tako, da bo potem ta števila, ki jih določimo neznankam, izpolnila vse enačbe hkrati. Ne? Se pravi, poiščemo vrednosti neznank tako, da bo izpolnjena prva enačba, druga enačba do mte enačbe. Ne? Se pravi, ta števila morajo hkrati izpolnjevati vseh m enačb. Ne? In če smo našli takšna števila, ne? Se pravi rešitev sistema, so števila x1 do xn, ki izpolnijo vseh m enačb v sistemu. Dobro, se pravi, zdaj smo spoznali, kako takšen sistem izgleda. Zdaj bomo pa kar šli, najprej bomo na primeru pokazali, kako se sistemi rešujejo z Gaussovo eliminacijo. Potem, kasneje, bomo pa tudi to Gaussovo eliminacijo v splošnem opisali, se pravi, kako poteka ta postopek. Postopek Gaussove eliminacije torej bomo najprej na primeru razložili, kasneje bomo ga pa v splošnem razložili za vse primere hkrati. No? Dobro, predno gremo na primer, poglejmo, povejmo še eno stvar. In sicer tale sistem enačb, temu sistemu, če ga hočemo reševati, priredimo matriko sistema. In kaj pomeni, da sistemu priredimo matriko? V resnici to, kar bomo naredili, je, da bomo sistemu priredili razširjeno matriko.
Se pravi, razširjena matrika je enostavno matrika, ki vsebuje te koeficiente sistema in pa ta števila, ki so na desni strani, se pravi B1, B2 do Bm. Pomeni, da na levo stran matrike bomo zapisali te A i J-je, na desno stran matrike bomo pa zapisali tale števila, ki so tu na desni strani. Okay? To gremo zdaj v splošnem zapisati, se pravi razširjena matrika sistema. Vsebuje koeficiente A, I, J in števila zdaj B, I. Ne? Zdaj I je med 1 in M, se pravi I je 1, 2 do M in J je 1 do No. Ok, no in zdaj, če zapišemo to razširjeno matriko sistema, se pravi, na levi strani smo rekli, da so koeficienti sistema in jih pišemo kar na iste pozicije, kot so v sistemu. Ne? Se pravi, tukaj, če se vrnemo nazaj na sistem, se pravi, v sistemu imamo tukaj zgore v levem kotu, imamo levo zgore je A1,1 ne? In potem se sledi A1,2. Zdaj, mimo grede bi še samo omenil, ne, zdaj, ko so ti koeficienti, ko so zapisani, ne, se pravi to, v resnici koeficienti vam povejo, tu imamo dva indeksa, 1,1 je tu, tu pa je 1,2 in kaj zdaj to pomeni? Se pravi, prvi indeks je vedno indeks vrstice, drugi indeks je pa indeks stolpca. Se pravi, mogoče, če še to zapišem tu posebej, ne, se pravi A, I, J, tale indeks, ne, prvi indeks je indeks vrstice. Se pravi, I je to. Ne. J je tale, ne, to je drugi indeks, potem J je drugi indeks, je pa indeks stolpca. In kaj zdaj to pove? To pove, da če pogledamo nazaj, 1,1, ne, se pravi prva vrstica, prvi stolpec, se pravi ta tale element se nahaja na poziciji 1,1 v prvi vrstici in prvem stolpcu, se pravi imamo prvo enačbo pa prvi stolpec, kot se to smatra. 1,2 pomeni prva vrstica, drugi stolpec. Se pravi, smo v drugem stolpcu, pa v prvi vrstici. 1n pomeni prva vrstica n-ti stolpec. Ne? No in zdaj v bistvu tako vidimo, to je druga vrstica prvi stolpec, to je pa druga vrstica drugi stolpec. Ne? Se pravi, prvi indeks je vedno indeks vrstice, drugi indeks je indeks stolpca in ti indeksi vam povejo pozicijo tega elementa. No in zdaj, če še enkrat se vrnem na to razširjeno matriko, ne, se pravi, tukaj napišemo pač ta A1,1, to je ta, ki je na poziciji 1,1, potem imamo naslednje pozicija A1,2. Potem, če zapisujemo tole, imamo A1,n, A2,1, A2,2, A2,n in AM1, AM2. Amen. Dobro, na desno stran te razširjene matrike zapišemo tale števila B1, B2 do Bm. Ne? In v bistvu zdaj to je nek zapis tega sistema enačb, se pravi v tem sistemu enačb smo mi zapisali, pač enostavno imamo te koeficiente, imamo podane in tudi ta števila imamo podana B1 do Bm. In tukaj pač to vse skupaj zapišemo v razširjeno matriko. Ne? Se pravi, na levi strani zapišemo koeficiente, na desni strani zapišemo ta števila in to se imenuje potem razširjena matrika sistema. No, to smo si razjasnili. Ne? Zdaj pa bomo res šli na primer, pa mogoče gremo na novi list.
To, zakaj smo zdaj to gledali, to razširjeno matriko, razlog je to, ker ta razširjena matrika nam pomaga rešiti sistem enačb. Se pravi, ko mi sistem enačb rešujemo z metodo, ki jo bomo zdaj opisali, ta metoda se imenuje Gaussova eliminacija. Ko rešujemo takšen sistem, ga rešujemo s pomočjo razširjene matrike sistema. Ne? Se pravi, mi najprej pogledamo sistem, zapišemo razširjeno matriko sistema in potem delamo nekaj, kar imenujemo Gaussova eliminacija. In bomo to zdaj takoj na primeru pokazali, kako se ta Gaussova eliminacija dela. No, razprej poglejmo primer. Dobro, zdaj pa imamo sistem enačb, zdaj naše neznanke bodo x, y, z, zdaj lahko bi neznanke imenovali tudi x1, y, x1, x2, x3. Mi pa jih lahko imenujemo neznanke x, y, z, za nas bo to to. In bomo imeli, recimo lahko štartamo z nekim enostavnim sistemom. In bomo potem šli postopoma na bolj težke sisteme. Se pravi, zaenkrat bomo štartali z sistemom treh enačb z tremi neznankami. Bomo rekli recimo x plus 2y plus 3z je enako 2, minus x plus 3y minus 2z je enako 5 in 2x plus 2y minus 3z je enako minus 1. Dobro, to je zdaj sistem enačb, ki ga obravnavamo. Ne? Se pravi, vidimo tri neznanke, še enkrat lahko bi imenovali to x1, x2, x3. Ampak zdaj je lažje, da imamo x, y, z. Tri neznanke in pa imamo na desni strani, ne? Se pravi, to ima zdaj vlogo teh števil, ne, se pravi, če v bistvu zdaj to z tem primerjamo, ne, imamo to b1, b2, b3 je v našem primeru enako 2, 5, minus 1 in pa tu imamo pa te koeficiente sistema, so v našem primeru tu imamo, zdaj to lahko razumemo kot 1, tu imamo 1, 2, 3, tu imamo minus 1, 3, minus 2, 2, 2, minus 3, ne, se pravi, to so zdaj koeficienti sistema, to so pa zdaj tale na desni strani so pa števila, ki smo jih tu imeli v tem B1, B2, BM, v splošnem, ne, mi imamo B1, B2, B3. Ok, sistem smo zapisali, zdaj pa zapišemo najprej razširjeno matriko sistema. Se pravi, pri tem postopku vedno najprej, kaj naredimo, je razširjena matrika sistema, se pravi, koeficiente zapišemo v razširjeno matriko. In dobimo tole razširjeno matriko. Ok, no, zdaj v tej razširjeni matriki dajmo najprej se zavedati, kakšen je pomen stolpcev. Ne? Spravi, zdaj v bistvu vi vidite, da je tukaj tale prvi stolpec, ne? Tu imamo vedno x, se pravi ta prvi stolpec oziroma ti koeficienti 1 minus 1, 2, ne? Ti pripadajo spremenljivki x, se pravi, tukaj se vedno nahaja spremenljivka x. V drugem stolpcu imamo spremenljivko y, se pravi, drugi stolpec se nanaša oziroma pripada spremenljivki y in tretji stolpec pripada spremenljivki z. Ne? Se pravi, ko mi to rešujemo, potem na koncu tega reševanja bo pomembno, da se spomnimo v resnici, da prvi stolpec se nanaša na spremenljivko x, drugi stolpec na spremenljivko y in tretji stolpec na spremenljivko z. Ne? To je zdaj samo tako, da omenim te zadeve, da se bomo tega zavedali. Ne? Dobro, zdaj pa bomo najprej opisali, kako se ta postopek, se pravi, kakšne operacije lahko uporabljamo pri Gaussovi eliminaciji. Se napišemo najprej z besedami, ne, pa bomo potem tu zgoraj nadaljevali z tem primerom. Ne. Se pravi, pri Gaussovi eliminaciji
uporabljamo tri operacije. Se pravi, tri operacije. In te operacije izvajamo na vrsticah te razširjene matrike, ki smo jo zapisali. Ne? Se pravi, te operacije na vrsticah razširjene matrike. Razširjene matrike sistema, ne? S tem mislimo. Ne? No, zdaj povejmo, katere tri operacije bomo lahko izvajamo. Ne? Se pravi, prva operacija je zamenjava vrstic. Se pravi, prvič zamenjava vrstic. Se pravi, lahko rečemo zamenjava dveh vrstic. In zdaj, recimo, če zamenjamo ito in jto vrstico, ne, se pravi, ito vrstico bomo označili z vi, jto vrstico bomo označili z vj in zamenjavo dveh vrstic, ite in jte vrstice, bomo označili z to oznako. Ne, se pravi, ta oznaka pomeni, da smo ito in jto vrstico med seboj zamenjali. Dobro, to je prva operacija, ki jo lahko uporabljamo. Druga operacija, ki jo lahko uporabljamo, je prištevanje ene vrstice k drugi vrstici. Dobro. Se pravi, prištevanje ene vrstice k drugi vrstici. No, in zdaj bomo to bolj konkretno rekli, če imamo ito vrstico, pa jto vrstico, potem lahko recimo k jti vrstici prištejemo ito vrstico. Zdaj lahko rečemo vi plus vj, se pravi, v bistvu to pomeni seštevanje dveh vrstic, prištevanje ene vrstice k drugi vrstici, ne? Oziroma seštevanje teh dveh vrstic, to je z drugimi besedami opisano. Ne? Se pravi, jaz seštejem ito vrstico, pa jto vrstico in potem vse skupaj vpišem v, ne vem, lahko rečem v jto vrstico, recimo. Ne? Dobro, to je zdaj druga operacija, ki jo lahko delamo. Tretja operacija je pa množenje neke vrstice z neničelnim številom. Se pravi, množenje vrstice z neničelnim številom. To je tretja operacija, ki jo uporabljamo in to bomo zapisali. Se pravi, vzamemo recimo ito vrstico in jo pomnožimo z nekim neničelnim številom. Se pravi, k je zdaj neničelno število in to vse skupaj vpišemo v ito vrstico. Ne? Dobro, torej, če ponovim, katere operacije lahko delamo. Morda se vam to zdaj zaenkrat zdi kompleksno, pa nekako niste navajeni takih zadev, ne? Ampak zdaj, ko bomo to na primeru demonstrirali, boste videli, da je dejansko ta postopek zelo enostaven in ko ga enkrat nekako to rutino ugotovimo, kako poteka, potem ta postopek postane zelo enostaven in se ti sistemi tudi zelo na enostaven način rešujejo. Ne? Dobro, se pravi, kaj smo povedali? Ito in jto vrstico lahko med seboj zamenjate. Recimo, kaj zdaj to pomeni? Prvo vrstico pa drugo vrstico bi lahko med seboj zamenjal. Ali pa prvo vrstico pa tretjo vrstico zamenja med seboj. Ne? Bomo videli to, kako se to naredi. Ali pa drugo pa tretjo lahko recimo med seboj zamenjam. Potem, kaj lahko naredim, da dve vrstici med seboj seštejem in pa da neko vrstico množim z katerimkoli številom, lahko jo množim z 5, lahko množim z 10, lahko jo množim z 100 ali pa z minus 300 ali pa z minus milijon. Z čemerkoli jo lahko množim. Ok. Dobro, se pravi, to smo zdaj v bistvu opisali orodje, ki ga uporabljamo. Ne? Se pravi, zdaj na tej točki je to tako, kot da imamo zdaj orodje v rokah, ampak zdaj samo orodje samo po sebi še nič ne pomeni.
če ne vemo, kako se to orodje uporablja. Ne? Se pravi, če imamo mi kladivo, pa ne vemo, kako se kladivo uporablja, potem nam nič ne koristi. Tako da zdaj s tem smo povedali, kaj lahko delamo, nismo pa še povedali, kako uporabljamo zdaj te operacije, ne? In kaj je sploh cilj uporabljanja teh operacij. Ne? In to bomo zdaj povedali. Ne? Dobro, se pravi, mi bomo zdaj te operacije uporabljali, da bomo določene elemente uničili, oziroma če uporabimo drugi izraz, eliminirali. Zato se to imenuje Gaussova eliminacija. Ne? Eliminacija pomeni, da nekaj eliminirate, oziroma da nekaj uničite. Dobro, zdaj pa naslednje vprašanje, kaj bomo tu uničili? Uničili bomo. Zdaj bom obkrožil. Se pravi, obkrožim, kaj bomo uničili. Se pravi, dejansko uničili bomo vse, kar je pod diagonalo. Kaj pomeni, kaj je to? Kje vidimo diagonalo? Diagonala je 1, 3, minus 3. To je diagonala. Mi bomo pa uničili vse to, kar je pod diagonalo. Dobro, in zdaj, če pogledam, kaj bomo uničili, se pravi, te zadeve uničimo. Ne? Se pravi, eliminiramo, v resnici lahko napišem tu zraven kot opombo. Eliminiramo v oklepaju, to pomeni uničimo. Uničimo vse elemente pod diagonalo. In to zdaj v tem primeru so ti trije obkroženi. Se pravi, naš cilj je eliminirati vse tri obkrožene elemente, in zdaj to bomo pogledali, kako se to naredi. Dobro, zdaj pa to se naredi tako, da vedno začnemo v zgornjem levem kotu. To pomeni, da vzamemo tale element in s pomočjo tega elementa uničimo oziroma eliminiramo oba elementa pod njim. Se pravi, s pomočjo te enke uničimo tole minus enko in tole dvojko. In to naredimo s pomočjo teh operacij, ki smo jih tu opisali. Dobro, zdaj pa, kako lahko s pomočjo te enke uničim to minus enko? S pomočjo enke uničim minus enko tako, da minus enki prištejem enko. Ne? Ko bom minus enki prištel enko, bom dobil nič. Dobro, kako uničim to dvojko? To dvojko uničim tako, da tej dvojki odštejem dvakrat enko. Se pravi, to enko, ki jo imam tu zgoraj v levem kotu, jo dva, tej dvojki dvakrat odštejem to enko. Tej minus enki pa enkrat odštejem to enko, ne? Dobro, se pravi, operacije, ki jih naredimo na tem koraku, če hočemo to dvoje uničiti, ne? Se pravi, operacije, ki jih naredimo. Zdaj, prva operacija bo, da bomo prvo pa drugo vrstico sešteli. In bomo to vse skupaj vpisali v drugo vrstico. Dobro. S to operacijo, ne, pomeni, da seštejemo to enko in minus enko, ampak to bomo naredili na celotni vrstici. Ne. Ampak poanta je to, da se potem to dvoje sešteje in se potem to uniči. Zdaj druga zadeva pa je, da bomo naredili drugo vrstico, bomo vzeli pa jih odšteli, oziroma tretjo vrstico, pardon. Se pravi, tretjo vrstico vzamemo in ji odštejemo dvakrat prvo vrstico in to vse skupaj vpišemo v tretjo vrstico. Dobro,
To je zdaj, to sta zdaj ti dve operaciji, ki jo naredimo. Zdaj pa bi še opisali, kako se naredita ti dve operaciji. Zdaj, tukaj ta operacija, ki je tukaj zapisana, pomeni, da seštejete prvo pa drugo vrstico. Ne? Se pravi, V1 plus V2 pomeni, da seštejete. Ok, in to zdaj pomeni, da moram sešteti to plus to, to plus to, to plus to in to plus to. In s tem sem potem naredil to operacijo. Kaj pomeni ta druga operacija? Ta druga operacija pomeni, vzamete od tretje vrstice odštejete dvakrat prvo. In zdaj to pomeni to minus dvakrat to, to minus dvakrat to, to minus dvakrat to, to minus dvakrat to. Se pravi, od celotne tretje dvakrat celotno prvo vrstico. Ne? No, in to ste zdaj tile dve operaciji, bomo naredili, s tem bomo zdaj najprej uničili ta dva elementa, in potem bomo še na koncu uničili tega, tako da gremo zdaj ti dve operaciji dejansko narediti, da vidimo potem, kaj dobimo. Dobre, zdaj, če tole nekako prepišem jaz. Prej, mogoče bi šel tako, ne? Zdaj, prvo vrstico kar prepišem, ne? To je zdaj tale, 1, 2, 3, 2. No, zdaj pa imam to plus to, dobimo nič, to plus to, dobimo 5, to plus to, dobimo 1, to plus to, dobimo 7. No, to, s tem smo to operacijo naredili. Zdaj pa naredimo še tole operacijo. To minus 2 krat to dobim nič. To minus 2 krat to dobim minus 2. To minus 2 krat to dobimo minus 9. To minus 2 krat to dobimo minus 5. Ok, vi lahko video malo ustavite in pogledate, da je to res pravilno izračunano, se pravi, te zadeve, ko jih računate, lahko preverite, da je to to. No, in zdaj vidite, kaj smo dobili. Se pravi, mi smo dejansko, naš cilj je uničiti vse te tri elemente, mi smo pa do zdaj ta dva elementa uničili. Se pravi, imamo zdaj tule dve ničli. Ok, s tem smo zdaj, bom rekel, dve tretjini postopka že naredili, zdaj pa moramo še zadnji korak narediti. No, in zdaj v zadnjem koraku smo pa rekli, da bi radi tole uničili, ta element tukaj, ne? Zdaj je sicer ta element postal minus 2, prej je bil 2, ampak zdaj je minus 2, ampak to nima veze. Ne? No, in zdaj kako uničim tega? Vzamem tega tu zgoraj in s pomočjo tega uničim tega. Zdaj pa moram samo napisati operacijo, ki jo naredim, se pravi, operacija, ki jo naredim, je 5 krat tretja vrstica. Plus dvakrat druga vrstica in se skupaj vpišem v tretjo vrstico. Ok, zakaj je to takšna operacija? To je zato, ker zdaj, če pogledamo 5-krat tretja vrstica, to v resnici zdaj pomeni 5-krat minus 2. 5-krat minus 2, ko zračunamo 5-krat minus 2, dobimo minus 10. Se pravi, to je to. Zdaj pa plus dvakrat druga vrstica, se pravi, zdaj smo dobili minus 10, plus dvakrat druga vrstica pomeni plus dvakrat 5, oziroma to pomeni plus 10. Ne, tako da v bistvu, ko mi naredimo 5-krat tretja vrstica, dobimo minus 10, pa plus dvakrat druga, dobimo plus 10 in to je vse skupaj nič. Ne, se pravi, s tem, z to operacijo, to množimo z 5, to množimo z 2 in potem seštejemo, ko bomo to naredili, bomo dobili nič. Torej, zdaj ta operacija se izvaja po celotni vrstici, kar pomeni 5-krat to plus 2-krat to, 5-krat to plus 2-krat to, 5-krat to plus 2-krat to in 5-krat to plus 2-krat to. Prvo vrstico prepišemo, drugo vrstico tudi prepišemo, zdaj pa tretjo vrstico pa naredimo to operacijo, pa vse skupaj vpišemo v tretjo vrstico. Se pravi, 5-krat to plus 2-krat to je nič, 5-krat to plus 2-krat to je nič, 5-krat to plus 2-krat to je minus 45 plus 2. Se pravi, minus 45 plus 2 je minus
43. 5 krat to plus 2 krat to pomeni minus 25 plus 14. Se pravi, minus 25 plus 14 je enako minus 11. Dobro. No, in zdaj napišimo, kako imenujemo to, kar smo dobili. Se pravi, to imenujemo stopničasta oblika razširjene matrike sistema. Se pravi, dobili smo